Pozdravljeni, dragi moji. Danes sem tukaj v avtomobilu in čakam na določeno osebo in tukaj v rokah imam s sabo angelsko knjigo, ki me spremlja vse povsod, da lahko jo kadarkoli preberem na določeni strani in mi prinese določeno jasnost. Tako da danes sem se odločila, da bom z vami prebrala en odlomek, en odstavek, ki bo prišel skozi moj pretok in nam vsem podal določeno jasnost. In danes bom odprla na strani, tukaj, poglavje številka 28. Ko srce ve prej kot misli. Zjutraj se je Lana zbudila v tisti posebni tišini, ki jo zna ustvariti samo morje. Ne v popolni tišini, ampak v šumu, ki je kot dihanje sveta. Valovi so govorili svoj jezik in Lana je imela občutek, da je ta jezik zdaj že malo njen. Vstala je počasi, brez naglice. Umila si je obraz, izpustila lase, da so ji valovito padli čez ramena in oblekla nekaj lahkotnega. Preden je odšla iz sobe, je za trenutek obstala pri mizi, kjer je še ležalo peresce. Ne kot okras, ampak kot opomnik. Danes, je zašepetala, danes bom poslušala. Ko je stopila v jedilnico, je bil zrak že poln jutranjih vonjav. Kava, sveži kruh, sadje, nekaj sladkega in nekaj toplega. Krožniki so tiho cingljali, ljudje so se pogovarjali, kot da se nihče noče preveč oddaljiti od svojega jutra. Lana si je naložila zajtrk počasi, jajce, malo sadja, košček kruha z olivami in kavo. Spet je izbrala mizo ob oknu, ne zaradi navade, ampak zaradi potrebe po tišini. In potem ga je zagledala. Adrian je sedel na plaži, nedaleč, tam, kjer se pesek sreča z robom vode, sedeč v miru, z rahlo skrčenimi rameni, kot človek, ki ne igra vloge, zrel je v ocean, kot da ga posluša, kot da mu morje govori nekaj, kar je zanj zelo osebno. Tako da, to je delček poglavja 28. Ko srce ve prej kot naše misli. In dejansko naše čutenje, dragi moji, je tisto, ki nas vedno pripelje na pravo pot, na pot, ki je za nas polna obilja, polna ljubezni. Tako da dajmo danes slediti toku življenja in dajmo danes priložnost angelom, da nam osvetijo pot, ki je prava za nas. Želim vam magičen dan.